Ob 30. obletnici Majniške deklaracije, dokumenta, ki je postavil temelje slovenski osamosvojitvi, se je v Ljubljani zbrala smetana takratne Zveze socialistične mladine Slovenije. Dejstvo ostaja, da se je protest lahko zgodil, ker je zborovanje kot svoj dogodek prijavila prav ZSMS, zato ga oblasti tudi niso prepovedale. A ZSMS je bila organizacija pod pokroviteljstvom Zveze komunistov, zato je večina njenih članov nasprotovala osamosvojitvi. Tako je povedal tudi znani kadrovik danje LDS Gregor Golobič. Državljanske svoboščine, ne pa suverenost slovenskega naroda. Torej, moja teza je, da je Majniška deklaracija, da je mentaliteta za Majniško deklaracijo potrebovala tudi izbrisu. Enemu najbolj sramotnih poglavij v Sloveniji, tako da se z njo ne bi posebej hvalil. Mislim, da je kot nek simbol v nekem trenutku dobila razsežnosti, ki presegajo njeno vsebino, ampak njena realna vsebina je pa povzročila veliko hudega v Sloveniji. Torej, po mnenju Golobiča je vsebina Majniške deklaracije povzročila veliko hudega. Ponovimo, v Majniški deklaraciji so pisci zahtevali suvereno državo slovenskega naroda, utemeljeno na spoštovanju človekovih pravic in svoboščin. Očitno to Golobiču, ki simpati do nekdanjega totalitarističnega sistema ne skriva, ne ustreza. Priznal je tudi, da takratni mladi socialisti niso bili navdušeni nad svobodno Slovenijo. Majniška deklaracija je v starovnem trenutku kot en solo projekt, ene skupine, ki je želela se iti nekaj prestiža. Po tistem, ko smo pravzaprav vsa nova gibanja, nove stranke in, bom rekel, druge dvoživke, kot je rekel Školč, poskušali najdeti nek skupni jezik, kako preiti v demokracijo. Kar je laž. Vse tako imenovane nove stranke levice so bile derivati nekdanje partije. Skozi vso osamosvojitev so se trudili, da se Slovenija ne bi osamosvojila. Grozno je, da človek, ki je leta gradil moč globoke države, govori o demokraciji in svoboščinah. A očitno je bil Golobičev cilj čim bolj poteptati še ta zadnji veliki simbol boja proti represiji nekdanjega komunističnega sistema. Majniška deklaracija je bila takrat, če kdor bo pogledal posnetke, en marginalen dogodek. Recimo, Tone Pavček je za svoj govor dobil veliko večji aplavz kot za samo Majniško deklaracijo. A tudi to ni bilo dovolj. Golobič je pljuval še naprej. Še enkrat je ponovil, da imamo zaradi Majniške deklaracije izbrisane. Tiste, ki niso hoteli slovenskega državljanstva in so med vojno špekulirali, nekateri pa celo sodelovali v napadu na komaj rojeno državo. Kako so bile stvari pred 30 leti v resnici bistveno bolj kompleksne, bistveno bolj odprte, bistveno bolj intelektualno premišljene, kot je pa ta precej uboga redukcija, ki se kaže skozi Majniško deklaracijo, ki je po mojem mnenju duhovno ozadje izbrisa, najbolj sramotnega poglavja v slovenski sodobni zgodovini. Izbris ni najbolj sramotno dejanje slovenske polpretekle zgodovine, pač pa so to medvojni in povojni poboji ter druga svetovna vojna sama. Izbris ni sramoten in če bi bil izpeljan pravilno, bi danes tudi veljal. No, na koncu je Golobič le povedal nekaj modrega. Jaz mislim, da nihče ne joka za nami. To najbrž drži, sploh po aferah Ultra in drugih poslih, v katerih je bila udeležena LDS in kasneje Golobič sam. Država si je oddahnila, ko se je zlomila moč LDS-a in ko so politiki tipa Golobič izstopili iz uradne politike. A ta grob poseg v enega ključnih dokumentov osamosvajanja je še en v vrsti mnogih poskusov izbrisati ključne trenutke največje enotnosti slovenskega naroda v zgodovini. Za zagovornike nekdanjega režima osamosvojitev ne sme postati svetel simbol, če pa že morajo zasluge imeti sami.